Izjava. Evo, začetek sezone, prva tekma, zmaga, sreča, v zelo močnem konkurenci, tako da, ful sem vesel, treningi se obrestujejo. Odlično spremstvo imaš, poglej jih tukaj, ne, bejti. Sami jasi. Sami jasi, ja. Bravo. Kaj, to boš, celo sezono boš tako? Ne, imam 30 km teke, večino ima trejle, planiram letos. Pa grejo, kakšnega kratka prišli. Taki kratki in treli gre skupi? Za trening uspona oziroma hitrosti moči bo tole super, da je. Se vidimo. Se vidimo na kakšni, sigurno. Vrede, tekma, mogoče so me prvi kilometri bolj rešli, ko ima malo hitrosti zdaj za ravnine. Drač pa lepa proha, blatu nas niti ni moti, ne v svoj mene, ni bilo dosti. Zelo zadovoljna z začetkom sezone. Ja. In kakšni načrti v sezoni? Malo podobno kolani, predvsem horski tek in mogoče kakšna ravninsko. In reprezentanca? Ja, bomo videli, kako bo. In kaj boš to sezono delal, boš kar sam zmagoval? Ne vem. Če bom upil, ja. Boš redno tekel? Ja. Treniraš že, ne? Ja. Pa fuzbal tudi?
In kaj je zdaj boljše, tek ali fuzbal? Fuzbal. Majaj. Bravo. Ja, kar plant, no. Tudi konkurenca je kar bila, ampak v redu. Je šlo. Po načrtih? Ja. In ti, kakšne načrte imaš letos za tek? Ja, ne vem. Pač, probati malo še zmahati taj. Tudi na državnih tekmovanjih, ne, seveda. Srečno. Hvala. Bravo. Kaj, še drugi kolik si zamenjal, ne? Ja. Ja, kateri je hitrejši, levi ali desni? Zdaj je hitrejši ta stari, se pravi tisti, ko je bil preoperiran, pred 12 leti, sedaj pa upelavam tega, levega. Ne? Tako da danes sem ga preizkusil, sem rekel, pretečem to progo celo, tudi največje strmine gor dol in mi je uspelo in sem zelo zadovoljen. Čas je bil okrog 1 ure, lepo počasi dihaš, prideš v ta ritem, super. Bravo! Prejšnjo progo si dostkrat sprobala. Kakšna se ti zdi tale nova? 1300 metrov daljša, malo zahtevnejša? Meni je bolj odgovarja ta, ker je mičken bolj zahtevna. Prejšnja je bila bolj tekaška. Ne? Ta je pa, sej ta vzpon gor, mi zelo odgovarja. Ne? Tako da veste, še enkrat se vidimo v tem letu. Ne? Odpovedana sta bila zaradi vremenskih razmer, ki hujem, ko so bila po Sloveniji. Gremo še, bravo, Igor, oj, kaj bi dal Japel, da to ve? Kaj, oj, super, aplaz za Igor, ne da volje, ne da je, ideal, super, jozno. Pazi, gremo, hop, bravo, Marko, zapiši, hop. Zapomnil, ali ti je povedala v toku leta? Hop! Hop! Bravo! Rekord! Hop, pezaj tam, Tina, gledaj, kdo bo prvi prišel. Ne, bravo! A 0-0 je to bilo.